Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 10. epizodo podcasta Goreči grm. Tokrat je z menoj Benjamin Siter, vodja ene največjih družinskih organizacij v Sloveniji, imenovane Družina in življenje. V vlogi vodje je sicer šele nekaj manj kot pol leta, a predaja je potekala že dlje časa in je že kar trdno v sedlu. To, da vodi eno največjih družinskih organizacij v Sloveniji, pa ni bil glavni razlog, da sem ga povabil v oddajo. Poznam ga že kar nekaj let in je zame zgled človeka, ki je dialoški, razmišljajoč, ki zna zbirati ljudi, jih potrjevati in skupaj z njimi sprejemati drzne odločitve. Povabil sem ga enostavno zato, ker je živi dokaz, kako močno lahko sledenje svojemu klicu človeka preoblikuje. V tej epizodi pa sem izvedel še eno pomembno stvar o njem. Eden njegovih najmočnejših gorečih grmov je bil, ko se je pri 20 letih zavestno odločil, da bo volan svojega avtomobila odstopil nekomu drugemu. Od takrat, pravi, so se začele stvari drastično spreminjati. Imaš komentar ali vprašanje, si za sodelovanje ali pa morda želiš preko srečanja tudi ti sam odkriti svoje goreče grme, piši mi na matej@socialna-akademija.si. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Benjamin. Živjo, Matej. Tisti, ki poznajo tvoj začetek in konec. A je že konc? Tisti, ki poznajo tvoj začetek in konec, si mislijo, to je pa taka preveč pocukrana katoliška zgodba. Rojen dvema staršema, Danju in Vilmi Siter, ki sta zelo znana katoličana, vsak dan prebirata sveto pismo po pol ure, sta delala v tem fohu, pomoč družinam in zdaj ti tudi to isto. Se zdi tako res pocukrano, ampak tisti, ki te pa mečkem boljš poznamo, pa vemo, da vmes ni bilo tako, da je bilo vmes tudi kar veliki iskan, pa me zanima, kako bi ti opisal ta vmesna iskanja, če te malo pohecam, dokdaj si bil tak predan katoličan, pa od kdaj naprej spet, pa kaj je bilo vmes? Ja, hvala, Matej, da zgleda pocukrano, v redu. Sprejmem, ampak to je ponavadi tako, ka una, veš, kako lepo žensko, zelo, zelo nadelč vidiš, poka se pa malo približa, pa ni nič več tako zelo lepo. Tako da jaz v moji glavi pa v mojem doživljanju sveta ni tega cukra tok, no, kot bi kdo mislil res, ko pogleda od zuni. Dejansko se moja življenjska zgodba začne v enem obdobju in domu, ki se ga kot otroškega spominjam res zelo idilično. Bil sem prvi od 4 otrok in moja oče pa mama sta nekako par let preden sem prišel na svet, že kot študenta res sprejela eno osebno odločitev za Kristusa in to ima je spremenilo življenje. Ampak to pač je pomenilo, da ja, je bilo tisto prvo obdobje zelo idilično, ogromno Jezusa, ogromno seminarjev, prenove v duhu, pa takih molitvenih skupin, ko sem bil jaz kot mejhen še doma v Ljubljani. Baje so me dali v Bano in je bilo v stanovanju 25 kvadratni garsonjerci 17 plus ljudi nagužvano in so imeli taka molitvena srečanja in tako. In jaz sem s tem duhom ali pa v tem duhu rastu in jaz kot otrok se spomnim, da sem bil katoličan, v tem smislu, da sem imel en res tak živ otroški odnos z Bogom. Za prvo obhajilo se spomnim tega doživljanja in mi je bilo tako res globoko in dragoceno in tako. Jezus gor, Jezus dol, jaz sem tako živel in potem v tistih 80 letih sem res prišel v osnovno šolo heroja Milke Kerin. Ko začneš tam govoriti o Jezusu, svojim sošolcem, smolar bi rekel si neprilagojen. In jaz sem bil, zaradi tega pa verjetno zaradi tega, ker sem bil mečken zafilozofiran, dejansko so mi rekli, filozof kurje fizike, ne vem, kaj točno so mislili, še zdaj ne vem, kaj točno so mislili s tem, za filozofijo vem približno, kaj je, ker sem jo šel pa študirati, tako da to je bilo v tem smislu preroško, ampak za kurjo fiziko pa ne vem, mogoče je bila to teologija, ampak govoril sem očitno neke nerazumljive stvari in jaz se spomnim, že v tistem osnovnošolskem obdobju se je ta moj odnos z Bogom začel krhati,
Posebej dobro se spomnim tam nekje 4., 5. razreda, ko sem jih na dnevni bazi od enega tipa fasal. Redno. In sem živel v tisti frustraciji in v strahu, nisem hotel biti toži baba. In jaz sem mislil, da ni krščansko, če se fizično odzovem nazaj, stari. Potem sem pa spomnim se bral eno knjigo, ki je sicer odlična in sem jo zdaj pred kratkem spet prebral, Na življenje in smrt od enega pastorja. In jaz sem tam zasledil eno zgodbo, kako je nekdo molil, da bi se pretepi prenehal in so se prenehal. In jaz kot mulc sem se na to obesil in sem se z Bogom zmenil, da bo prenehal se, pa se ni prenehal. Ej, in v men se je gradila taka zamera, tako tiščanje in tudi oddaljevanje od samega Boga. Pa sem šel sicer v krščansko gimnazijo, tlele v Želimle, tam sem bil pa spet neprilagojen, ker mi je pa moja uporniška stran, najstniška, udarla na dan. Smo pač kadili, smo počeli vse sorte stvari, smo hecali od škofov do ne vem koga vse. Kaj je tvoj naziv tvojega podcasta Goreči grm? En od prvih takih zares gorečih grmov je bil, da sem namodral priporočilo enega od vzgojiteljev v Želimljem po neuspelem poizkusu drugega letnika, se pravi sem ruknul letnik, šel potem v Brežice. Ko zdaj gledam za nazaj svojo zgodbo, sem tega zelo vesel. Velikrat sem se pa tudi spraševal, če je bilo to prav, pa zakaj je mogli biti tako, pa zakaj nisem mogel biti malo bolj priden, pa malo zdržati tam, koliko več bi se naučil enega reda, discipline. A veš, z tega vidika mi je bilo žal za tem, ampak no, tako. Tam v Brežicah si bil pa spet neprilagojen malo, ne? Ja, itak. Vedno, kamarkoli sem prišel, takrat je bil oče v politiki, in dejansko, no, ko se pogovarjava... Oče je bil kaj župan, ne? Župan je bil v Krškem takrat tista leta, ja, kot pri SKD-ju. Glih ta moja najbolj občutljiva leta. Glej, in tudi ta zgodba z njunim delom, ne, se do leta 2000 ni začela, ne, se pravi, jaz sem bil pa takrat že star 20 let. Tako da, glih ta najbolj občutljiva leta najstništva, v bistvu sem jaz rastel v enem hudem pomankanju očeta, ne. Tudi sam ni imel te izkušnje, on je izhajal iz nezakonske družine, kot večkrat pove, ampak to je pomenilo tudi, da ni znal dajati naprej. Ne? In pa smo se doma zezali, wow, lej, župan je prišel na kosilo, dajmo, veš, tako, bili smo kao počaščeni, ne? Čeprav meni je pa res primankovala ta povezava in ta stik. Ne? Iz tega ven se je gradilo tudi to uporništvo, tako da v Brežicah, ja, lej, pač neki te pijačke je bilo, kadil smo kanorci, ni bilo pa toliko napolno, kot so pa tam eni sošolci ga žgali, tist mi pa tudi res ni sedelno. V resnici nis bil toliko devianten, samo zdi se mi, da si skozi kolebal med dvema svetovama, ne? Tudi pol kasnej pri študiju. Ne? Kot da bi rekel, svet A je bil nek katoliški svet, svet B je bil pa nek svet... Tega sveta. Ja. Točno tako. Lej, in v resnici sem Bogu hvaležen, da me je pelil po tej pot, ker se izkaže za... A veš, če bi bil jaz samo v tem katoliškem mehurčku, ne? Ne bi bilo dobro, oziroma jaz danes tega, kar delam, ne bi mogel početi na tak način. Ne? Ja, jaz sem pol v bistvu v Brežicah. Mimo grede, vmes se mi je zgodilo to, da sem že kot zelo mlad mulc spoznal mojo zdajšnjo ženo Sašo. Ne? In da so začela hoditi leta 97, na dan, ko je umrla princesa Diana. Vprašanje, kam bi ta deviantna pot me pelala, če ne bi bilo tega? In ona si je rekla, jaz se ne bom poročila s tipom kakadi. Mela je pa fanta, ki je zelo velik kadil. Ampak več o tem mačkem kasnej. Fora je o tem, da sem šel potem iz teh Brežic, nisem takoj naredil mature. Sem potem še nekaj časa bluzil, delal v enem pubu. Tam... Ne sem, da so bile Želimle preveč, tudi Brežice so bile preveč, ali kaj? Veš, z šolo se pač nisem tako dobro razumel. Bilo je velike ene nediscipline, bilo je velike ene lenobe, pa zelo malo vere vase. Škoda mi je bilo tega, no, pol kasneje, ampak dejansko, jaz sem, kar se tiče, bi rekel, svojega intelektualnega razvoja, sem vsen zaživel šele potem na faksu, no, ampak da sem pa prišel do tega faksa, pa sploh ni bilo enostavno. Najprej, to je bilo tam leto 99, skoraj dobrega pol leta dela v tistem kafiču, potem sem šel služiti civilno vojsko na Center za socialno delo, razvažal hrano, poučeval mulce, invalide prevažal in tako tak zanimiv del. Veliko sem, bi rekel, z nekimi človeškimi stiskami se srečal. In tam vmes se je pa zgodila moja v resnici čista glavna prelomnica v življenju. No. Se pravi, ko sem bil še v tistem pubu,
ob večeri smo hodili še kaj drugega kaditi, ne sem cigaretke s šefom, je rekel, pet bova enega rekla. In v tistem momentu mi je pa oče posegal vmes in to ne na način, da bi on sam kaj rekel ali pa naredil, ampak je sam rekel, veš kaj, tele Amerikanci, to so pa Američani, takrat je bil to tako imenovani društvo Novo življenje, ki so delali s študenterijo, grejo pa na eno smučenje v Avstrijo. To je mi ful pocen, pet, jaz ti nekak, mislim, da mi je plačil to, no. Bilo je zelo ugodno, to je bilo tam nekje okrog Kitzbühela, bil je en Schloss Mitterzil, takrat je bil to nek študentski dom, zdaj je to en ekskluziven grad, sem pa gledal na neto. Ampak tista smučarija je bila dobra fora, no. Takrat so me oni pelali tja, čez dan smo res uživali, smučali, zvečer smo pa imeli pač pogovore, ne, ob čajčku, piškotkih in o Jezusu, ne. Pa kdo je to bil v resnici? Protestanti, Campus Crusade for Christ, tukaj je bil en ustanovitelj Bill Bright, pač leta 2002 je umrl in to je bila ena od večjih takih mednarodnih organizacij misionarskih, no. V resnici sta preko te organizacije kot študenta starša spoznala Boga osebno. Evo in tukaj se je meni zgodba na nek hec način ponovila, ne. Oni so mi povedali, kako in na kakšen način ma sploh lahko Bog, čist konkretno v mojem življenju, pomoči Svetega Duha kakršen kol relevantnost in vlogo. In na ta način sem pol sprejel to osebno odločitev za Kristusa, ne. In mi radi temu nalepko damo, kada je to nekaj protestantskega, ampak v resnici sploh ni res, ne. To imaš čist na prvih straneh katekizma katoliške cerkve, da smo vsi mi kot kristjani poklicani k temu, da sprejmejo, v latinščini se temu reče opcijo fundamentalis, se pravi temeljno odločitev v življenju, ki je odločitev, da želim živeti kot kristjan, da želim, da ta stvar, ki jo je Bog naredil na križu, umrl, vstal, da to velja za mene. Pa se spomniš kakšnega tazga dogodka? Tam? Prav, ja, kaj se je to zgodilo? Ali pa kaj na tem smučanju. Na tem smučanju, ja, prav... ob tistih večerih se spomnim, da me je en prijatelj, ki sva se pač veliko pogovarjala, je rekel, pa si ti to že kdaj eksplicitno naredil? Se je rekel, jaz sem kot pri šestih letih kot mulček, ne? Je rekel, ok, to ne vem, če glih vela, ne? Ampak do neke mere lahko, ne? Ampak dej, a bi ti to obnovil, ne? In pa me je prav tako povedal skozi eno molitev, ne? In sem jaz to molitev zmolil, se pravi, molitev gre pa predvsem v tem smislu, da ti pač priznaš Bogu, da je Bog, če šle ti si Bog, ne jaz, priznam, da rabim tvoje odrošenje v resnici, prosim, da prideš pa to narediš zame. Jaz želim, da ti vodiš moje življenje, ne jaz, da ti vzameš tako rekoč volan mojega življenja v, moje roke, v svoje roke. Ne? In ti veš bolj, kaj jaz. To je ta pač molitev, ki sva jo takrat zmolila, jaz takrat nisem nega blaznega razsvetljenja doživel. Ne? Ampak če grem dost v podrobno v to zgodbo, kaj se je potem dogajal, fora lej, prišel sem domov iz tega smučenja in sem naslednji dan šel s tem kolegom, s tem šefom kadit joint, tako kot prejšnje dni. Ampak tist večer, me je mat dobila. Tist večer me je kot zdravnica pogruntala, da imam neki čuden rdeče očke in rekla, si slučajno zadet ali kaj. In to jima je strlo srce, očetu pa mami. Pazi, kako pa jaz vidim delovanje Boga v tistem momentu v mojem življenju? Da je njuno strto srce men karkoli sploh pomenil. Da je mene potrlo to, da je njo potrlo. Tako je takrat v tistem prvem trenutku Bog očitno deloval že v men. In jaz od tistega momenta, ko sem videl to njuno bolečino, jaz od takrat nisem nobenega jointa več v življenju pokadil, recimo. Si upaš reči, da vsak najstnik gre do te meje strtega srca staršev na nek način? Ja, mislim, po mojem najstnik namensko išče to točko, ne. Zdaj, kaj se v tej točki zgodi, no, pa jaz čist konkretno mislim, da je tukaj nekako prisotno Božje delovanje. Ali je pa priložnost za eno spreobrnenje, ali ne, ne. In jaz v resnici, glej, ko sem omenil, da je Saša rekla, da bo imela fanta, ker mislim, moža, ker ne bo kadil, ne. Jaz sem takrat že 3 leta hodil z njo, ne, pa sem kljub temu kadil po škatlo plus na dan cigaret, jaz nisem zdržal enega dneva brez cigareta. Ampak šele po tej temeljni odločitvi se je v meni začela leta 2000, februarja, evo zdaj bo spet obletnica, se je v meni začela oblikovati želja, da bi pa nehal kaditi. Prej boli mene. In potem sem parkrat probil čez tisto poletje, za veliki petek takrat sem rekel, jaz pa danes ne bom kadil. 2 minute čez polnoči sem že rahal. Jaz nisem zdržal brez, tako res sem bil navajen. No, no ampak uspel ti pa je, ne? Ne, ni mi uspel. Bog je to prav, kot čudeš, jaz, Matej, lej, sorry, vem, da strašno cheesy zveni to, ampak lej, men to ni bilo cheesy. Jaz sem delal na tistem centru za socialno delo, pol pod tem kafiču,
Tam smo imeli ženski kolektiv, babe so kadile, sem kave kuhal in smo tam pušili skupaj in se pogovarjali. Ta želja je pa v meni rasla in jaz sem začel prav molca ta namen. Jaz sem rekel, le, bo posluši, jaz tega nočem, zdaj moraš pa ti nekaj narediti glede tega. In to je v resnici postojen princip, kako se borim z grehom ali pa z napačnimi stvarmi v lajfu. Sem rekel, jaz tega nočem, ampak ti moraš pa nekaj glede tega narediti. In sem tako molil in sem si zadal naprej, sem rekel, le, 1. oktobra, ko neham, to še zdaj vem, 1. oktober 2000, ko neham civilno služiti, bom nehal kaditi, ti mi pa pomagi, nekak. Stari, na tisti 1. oktober, jaz sem to ženskam tam znano, kaj je bilo moje poslovilno darilo? Našteka LM modrih. Cigaret, preizkušnja, test. In se prav spomnim, onga, ki bi me hudič skušal res dobesedno, sem rekel, ok, kaj vam zdaj naredil? In se šel k lokalnem tam enem trgovcu, sem rekel, a bi vi to odkupili od mene? In je odkupil za 2000 dolarjev, cena je bila 2400, za 2000 je pa odkupil in to je bil moj prvi profit od nekajenja. Ampak kaj se je dogajal pol? Stari, jaz par mesecev sem hodil na kave s prijatelji, takrat se je še vse posod kadilo, popolnoma brez vsake želje po cigaretu. Popolnoma brez želje. In to pa imam za božje delovanje. Veš. In pol na iste fore, se pravi, potem je bilo debata, kaj bom šel študirati. In sem razmišljal o turistiki v Portorožu. In sem pol čist na zadnji rok prišel, da sem naredil maturo, celo, upisal sem celo etnologijo in pristal potem kot druga želja na dvopredmetni filozofiji in teologiji, kar mi je bilo v nulo na kožo pisan. Tako, res užival sem brati tekste, ne, če mi je bila srednja šola katastrofa, faks sem z desetkam brez težav naredil, veš. Tako da čist butas tudi nisem bil. Ampak spet ta dvojnost, ne, klerikalni mehurček, ne, pa en čist rdeče obarvana filozofija. Ne. Po čem se je to videl, da je bila rdeče obarvana? Potem, da me je pribac zloglasni zlovešči zdaj trenutno na izpitu spraševal, če res verujem v transubstancijacijo in tako naprej. Potem, da je Cvetka Tot govorila, pravkar pokojna gospa, ne, govorila o generaciji 69 in tako naprej, potem, da smo, a veš, ful je bilo teh stvari na filozofiji, ki so bili, a veš, profesori, moralni partikularizem in tako naprej, to je šlo vse, to so bile te badjujevske, to so bile te sodobne levičarske teze, vidiš genezo tega, no, zelo dobro mi je bilo, ker vidiš genezo idej, odkot prihajajo, preko katerih kanalov so prišle in kako so ratale kar mainstream v današnjem času. No. To mi je bilo tako dragoceno videti. Pa v istih ljudeh si se čist druge stvari učil, pa tam na teološki. Ne. In kako zdaj primerjaš te dva sveta? Kot da bi igral ti v dveh filmih, a je dovolj natančno, če rečeva, en ti je bil všeč, en ti pa ni bil všeč? Ne, ne, najbrž. Ne, sploh ne, ne, ne. Meni v resnici sta mi bila oba dva kar zanimiva. No. Moje srce intimno je bilo na teologiji. Ampak veš, kaj me je pa tam bolel? Jaz itak nisem nobenih upov polagal v filozofijo kot tako, ne? No, da nekaj povem, ne? Heidegger je rekel, da biti krščanski filozof je tako, kot če bi rekel, da je to leseno železo, ne? Nemogoče, ne? Ker ti svoj odgovor že imaš dan kot kristjan, a ne? In jaz sem ga imel, tako da jaz nikoli nisem bil v resnici pravi filozof, ne? Ampak videl pa sem, da tudi tisti, ki so se imeli za prave filozofe na filozofiji, niso pravi filozofi, ker so že zdavnaj odkrili svoj odgovor, ki jim je bil najljubši, svojo smer, ki so izvesto sledili in niso bili odprti za ostale ideje. In to pa je kritika filozofov, to, da z njimi prav na hitar upravva. Kar se pa teologije tiče, je bilo pa takolej. Jaz sem v tistem študentskem času, vmes sva se tudi Sašo pač pripravljala počas na poroko, morda prepočasla, bi se leto dve prej poročila, leta 2004 sva se, ampak v tistem času sem jaz pa sodeloval prav s temi protestanti, med tem, ko sem študiral katoliško teologijo in jaz sem videl, kako dober, ne, zato so tudi mene dobili, kako dober obvladajo protestanti to temeljno oznanilo o Kristusu, to kerigmo. Mi smo imeli evangelizacijske fore, mi smo imeli, a se spomneš, študentske arene. Se pravi, mi smo takrat na študentski areni, mi smo snemali videe, DVD-je, in jih delili in pol smo delali anketo in smo rekli na koncu ankete, a želiš slišati kaj več o oznanilu, o Bogu, a veš. In pol smo šli in smo rekli, se dobimo na kavi in bomo tam ti razložili temeljne stvari glede vere, a veš. In folk, ki je bil vse življenje katoliški, ki je hodil k maš, si videl, da o tej temeljni krščanski zgodbi, kaj je, nima pojma. In ne ve, kako te preštevilne elemente, stvari, ki jih je slišal prveruku, ki jih je slišal v cerkvi,
kako jih zložiti v eno smiselno celoto. Ampak kaj je, če znaš v enem stavku povedati, kaj je ta stavka, ki manjka? Temeljna zgodba krščanstva je to, da je to en celosten pogled na svet, to je worldview, to je alternativen pogled na svet temu, kar danes pravimo. Ne? Pogled na svet, ki pravi, glej, vse, kar obstaja, ne obstaja samo po naključju, ampak obstaja zato, ker je to ustvaril dobri bog, ki je stvarnik vsega. Ampak se to slišiš prvi roko? Posluši, ja, slišiš. Slišiš tudi to, da sta pač Adam pa Eva padla, a ne? Ampak tega ne znaš ukomponirati v svoje življenjsko izkustvo padlosti. A ne? Slišiš tudi to, da pač je Bog poslal odrešenika na svet, ampak ne slišiš tistega ključnega koraka, da moraš ti glede tega usprejeti eno temeljno odločitev. Da moraš narediti eno zavestno odločitev, pa jeti v odnos s tem Bogom, ki ga imaš lahko samo zato, ker je prišel on na svet. Ne zaradi tega, ker si ti tako dober, pa ker si splezel po lojtrci dobrih dejanj. A veš, in pa ne slišiš tega temeljnega, jaz sem z vami vse dni do konca sveta, v moči Svetega Duha in da bi znal to moč aplicirati v svoje vsakdanje življenje. Meni se bolj zdi, veš kaj, da to vse slišiš, ampak da med unimi 130 plus vprašanji ni nobene druge vrste naloge. Se pravi, vse se gre na kognitivno, ja. Da, ne, ni pa nobene une naloge v smislu, ali si ti zdele pripravljen to pa to. Tak challenge. Matej, ne? Lej, moja hčerka je zdele dobila, ker je korona, so jih zreducirali iz 140 vprašanj za Birmo, so jih zreducirali na 78. In se začne, kdo je Bog? Zakaj je Bog ustvaril svet in tako naprej. In pa imaš tiste eno stavčne obrazložitve, oziroma stvari, ki se jih moraš napifljati, to še niti ni na kognitivni ravni, stari. To ni nikjer. To je, uno, ja, razumem, je ekstrakt od ekstrakta od katekizma katoliške cerkve. Se pravi, imamo to debel katekizem, pol imamo kompendij katoliški, pol imamo UCAT, pol imaš pa deljeno za 15, je pa tole. A veš, ko bi mulcem vsaj UCAT znali odpredavati takrat, kadar oni to sploh zmorejo dojemati, ne? Pazi, Jezus je blagoslavljal otroke, pa je poučeval odrasle, mi pa blagoslavljamo odrasle pa motorje, otroke pa poučujemo, ne? A veš, ampak vera, to smo pa z enim župnikom enkrat rekla, ne? Krščanska vera je v resnici čist preveč močna stvar, da bi jo otrok lahko v polnosti dojel. Tako da jaz zelo se sprašujem, imam tudi eno osebno izkušnjo z 2 leti nazaj, kakšen je sploh smisel tega osnovnošolskega verouka v taki obliki kot je, ne? Ampak pustva to temo, to je za drugič. Pri vsakem marketingu si moraš neko ciljno skupino definirati, ne? Zdaj si odprl vprašanje na nek način, kjera ciljna skupina, pri katerih letih bi bila najboljša, da se osebno sreča z Jezusom, oziroma bi bila, če imamo omejene moči, kjera starost bi bila najboljša, da se njej v največji meri posvetimo. Matej, jaz mislim, da je v resnici še precej bolj temeljno vprašanje, Simon Sinek pravi, začnite za zakaj, ne? V resnici se moramo najprej vprašati, začnite za zakaj. Zakaj sploh delati ta marketing, ne? Ker očitno, če mene vprašaš, pa če pogledaš tako zelo na počest, čez katoliško sceno, tega odgovora nima skoraj nobeden, oziroma imajo redki. Zdaj sem imel pogovor z enim možakarjem, ki mi je tako dobro rekel, Matej, bogi so ljudje, ki niti ne vejo, kaj pogrešajo. Dejstvo pa je, da vse človeštvo nekaj pogreša. Na nas je, naš zakaj je, da je to tisti Jezus. Prav čizi odgovor, ampak Jezus, ki je živ in ki želi živeti v odnosu z vsakim od nas, ko ta odnos enkrat doživiš na osebni ravni. Ne, pa poznaš ene statistike, v Ameriki so delali med temi, ki hodijo k maši, aktivnimi, je tukaj mogoče 5% takih za ZDA, mogoče pri nas 10, ampak več pa ne. Takih, ki imajo odgovor na to, ker čutijo, ker so doživeli odnos z Jezusom. Sej padeš, pa zabluziš, tako kot sem tudi jaz še potem zabluzil, ampak pol veš, koga pogrešaš. Težava je potem, da velika večina, tudi katoliške populacije, ne ve niti, kaj sploh pogreša in kljub temu, da je tako blizu, bi rekel, narekovajo koritu ali pa hrani, dobiva, se pravi, se hodi k mačka okoli vrele kaše, kerigme, oznanila, pa ne dobimo s tako jasnostjo in na način, da bi ga razumeli, ja, da bi bilo prilagojeno ciljni publiki. Se mi zdi, da si ljudje sploh ne vzamemo pravice zahtevati sreče. Imamo možnost, da se naši darovi razvijajo v polnosti. A imamo mi pravico te čudeže
dobiva tudi bogalne. Jaz bi rekel tako, na začetku poti, ko začneš duhovno hoditi, ti jih bo par potalov tako na veliko, razsipo ti jih bo, da te bojo zares zadelo glavo in da jih boš ti zares očitno opazil. Pol kasnej, ko pa to temeljno izkustvo imaš, potem je pa pot tega stalnega vseživljenjskega spreobračanja, ko moraš se pa zato tudi malo potruditi. In ta trud je pa dejansko ustrajanje, vsakodnevno ustrajanje, ne, zdaj pa zelo klišejsko, pa zelo tako, kot moja ata pa mama zvenim, ampak le ustrajanje ob njegovih nogah, zjutraj najraje, vsakodnevni čas z Bogom. Mi govorimo o stotinki za Boga, minimalno, se pravi, stotinka dneva je 15 minut, ne? 1440 minut v dnevo, ne? Ja, deljeno za 100 je 14,4 minute. Ne? To je čisti minimum, da ti se povežeš z Bogom. In ko to narediš zjutraj, tako je moje izkustvo, potem tudi čez dan odkrivaš te čudeže, ki sprašuješ po njih. Ne? Pol odkrivaš in ti je cel life lahko en tak čudež, ena taka, tako kot je sestrca zanič govorila Andreja Godničeva. Ne? Pol je to ena pustolovščina, pol je to nekaj zanimivega. Ne? Jaz moram priznati, da kljub temu, da sem potem kasneje in delal na svetopisemski družbi in prišel v diš in tako naprej, da ne živiš vedno tako. Ne? In v enem takih slabših momentov, ne, to lahko iskreno povem, me je dobil, ne vem, če se spomnite, pred leti nas je obiskal londonski gangster, ne, John Pridmore, recimo, so ga iz družine povabila, ne, in sem ga prevajal, in ko so se enkrat tako ob kosilu pogovarjala, ne, me je možakar vprašal, je rekel, koliko pa ti na dan preživiš z Bogom, ne. In v tistem momentu sem jaz iskreno povedal tako, stari, med 5 pa 10 pa 15 minutam na dan, ne. Zdaj pa moram v angleščini povedati, kaj mi je povedal nazaj, ker je tako pomensko grozen. How dare you inflict yourself upon others? Ne? Kako si upaš težiti drugim s samim seboj? Delaš v krščanskih organizacijah, a v bistvu ti folku prodajaš sebe, ne pa Jezusa. Ne? Mi je bila zanimiva tvoja misel. Ne? V tem mračnem svetu mi lahko samo cevamo ta mračni svet, lahko imamo pa mi v očeh luči, ne? Pravi Jezus, vi ste luč sveta, ne? Če se luč skrije pod mernik, ne? Komu bo svetla, ne? Ali pa vi ste sol zemlje, ne? Če se sol spridi, ne? Lej, mi se pritožujemo, kako je ta svet temačen, ne? V resnici so pa te luči v naših očeh se morajo prižigati vsakodnevno ob srečanju z Jezusom in pol iz tistega srečanja ven lahko mi svetimo v svetu. Drugače ne. In ker ne, večinoma, folk nas pa gleda, nas posluša, tudi mene, moji prijatelji, ne? Se me poslušajo, pa vidijo, o čem govorim, ne? Pa je Slomšek rekel, česar polno je srce, to usta govori, ne? Pa če jaz govorim o avtomobilih, pa jih imam rad, ne? Pa je v redu do neke mere, ampak če govorim o avtomobilih, če govorim o denarju, o bajti, o mojih samo problemih, potem bojo oni v meni, bojo sem to videli in ne bojo dobili luči. Če hujiš pa, če obrekujem, če govorim iz sebe ven zamero, če govorim iz sebe ven frustracijo, jezo, se vse to je tudi v življenju kristjana, normalno. Ampak če je to predelano skozi Božje v men, pa je to čist nekaj drugega, kot če sem sebe bruham ven. V tem mojem konceptu gorečega grma, ki ga tukaj velikrat govorim, so goreči grmi eni dogodki iz tvoje preteklosti, ki ti pol pomagajo iti skozi puščave do obljubljene dežele. Ti pa v bistvu govoriš, da je lahko gorečih grmov veliko vsak dan. Se pravi, da ni tok velik delež puščave v resnici. Puščave je, to je dejstvo. Sem pazi, le, Einstein je, mislim, da rekel, ne, da ti lahko celo življenje gledaš, kada je vse čudež ali pa kot da ni nič čudež. Ne? Pa je malo teološko pogledati, ne, če smo mogli študirali teologijo. Ne? Goreči grm je živi, sveti Bog, ne? Se pravi, jaz sem Bog očetov, ne? Abrahamov, Izakov, Jakobov, je rekel Mojzesu, ne? Ta Bog skozi izraelsko zgodovino, prav po tej, a ne, skozi pasho, skozi pot, skozi puščavo, skozi pot do obljubljene dežele, pripelje skozi stoletja ta narod do tega, da je pripravljen na prihod odrešenika Jezusa. Ne. In on pravi, jaz bom z vami vse dni do konca sveta, se pravi leta 2021, 2022, 2023 in kakor let še bo. Ta ljubezen, ta goreči grm je lahko v men. In v resnici je to tisto, kar jaz iščem kot človek. Težava je, ko se mi kot kristjani pustimo zavest, kot da je vse, kar je krščanstvo, samo naša zunanje moralno delovanje. Ne? To zunanje moralno delovanje je krščansko, ampak mora izhajati iz tega izvira ven, ker samo po sebi, jaz kot človek, jaz nimam te moči.
Jaz se trudim v prazno, če jaz sam probam. Iz tega lahko prije sama frustracija. Iz tega pride v resnici ven to, kar nam očitajo, stari. Očitajo nam, da smo hinavci. In ja, če jaz probam biti prijazen do mojega sovražnika, sami s svojem oči sem totalen hinavc. Ko probaš neke nemogoče standarde, ki jih človek v bistvu niti ni mišljeno, da bi jih sam živel, furati iz svoje moči ven, lej, tukaj si lahko res sem en za frustriran kot Taliban, pa čist neč drugega. Vsi te veliki goreči grmi, ki si jih imel v preteklosti, pa vsi te manjši, ki jih ima zdaj v vsakodnevnem življenju, moja hipoteza je, da človeka kličejo k neki obljubljeni deželi. Kaj je tista tvoja obljubljena dežela oziroma kaj je tisto tvoje poslanstvo, kamer hočeš pridati? Bolj me zanima tukaj za tvojo kariero. Kaj je tisto, kar hočeš dajati drugim, sočloveku? Glej, jaz v resnici se moram mečken vrniti nazaj, če lahko, v to svojo faksovsko zgodbo. Ne? Jaz, ko sem prišel na filozofijo, teologijo, mi je en prijatelj, ki je glih končal filozofijo v tistem momentu, rekel, ne, zgin ven, prepiš se, to je najbolj blesal faks, nikoli ne šihta najdo, ne? Jaz sem pa rekel, ne, bo že Bog zrihtal. In takrat sem jaz začel zaupati v Boga, ne. In lej, po enem spletu čudnih, čudežnih naključij, tudi zaradi tega, ker sem sodeloval kot katolik s protestanti, pa so mi šli v bistvu na živce in katoličani in protestanti. Protestanti zato, ker so imeli toliko dobrega tega kerigme, tega temeljnega oznanila, niso pa hoteli vstopiti v globoko bogatstvo, ki ga imamo v katoliški cerkvi, ne. Šli so mi na živce katoliki, ki smo imeli vso to bogatstvo, pa ga nismo imeli na nobeno osnovo za prpet, nismo znali te kerigme, nismo znali štanta postaviti, če mene vprašaš. Ne? A veš, vse to šlo, mi je šlo ful na živce in ob tem sem jaz končval ta študij, tam prostovoljil neki, smo snemali te videe in takrat je bilo leta 06, je prišla ven tista Da Vinčijeva šifra in na tisto smo mi potem naredili en dokumentarc in s tistim dokumentarcem sem prišel do Matjaža Črnjivca, ki je bil moj gost v tem dokumentarcu. Šef svetopisenske družbe takrat sveže pečeni in ko sem jaz tega tipa poslušal, sem si rekel, wow, s tem človekom bi pa jaz rad še kdaj sodeloval oziroma bi se rad od njega kaj naučil. In en let kasneje, ko se je nama hčerka rodila, ko sem jaz obe diplome naredil, se je v tistem trenutku, kao po naključju na svetopisenski družbi odprl job, bilo je še en kup enih drugih naključij, ki so k temu pripeljala, da sem prišel je zraven, ampak na tisti mizi, na prvem razgovoru je mene čakal tist dokumentarc. In moje izkušnje človeka, ki je poznal oba ta svetova, so bistveno pripomogle k temu, da sem to službo na svetopisenski dobil. Ko pa vprašaš, kaj je moje vodilo ali pa kaj, jaz mislim, da osebno srečevanje za svetim pismom je zelo, zelo močen način srečevanja z Bogom danes. Jaz to sam pri sebi doživljam. In k temu sem že tam rad vabil ljudi, smo delali svetopisanski maraton, tam so se mi dva srečevala, ne. Po drugi strani pa vidim, da pri družini in življenju, kamor sem se pa začel pridruževati leta 2013, povemo vse to, vstopimo v to, ampak vstopimo skozi resnično potrebo gradnje odnosa. Tukaj v resnici je tisto, kjer ljudi čevelj žuli. Danes mi se ukvarjamo v resnici z neskončnim problemom, zdaj odkar je korona še precej večjima. Ne? Kako v tem svetu graditi dober odnos? In tukaj tem svetu gremo nazaj. Glih, kar sva se z enim terapeutom pogovarjala v našem podcastu, ne, se pravi, mi zdaj celimo rane prve pa druge svetovne vojne. Mi celimo rane slovenskega hlapčevskega odnosa. Mi celimo rane komunizma, mi celimo rane vsega tega v teh naših odnosih. Naša dediščina z tega vidika je res, res uboga in ko ljudem pokažemo, da če bo ta pa mož pa žena imela oba nek odnos z Bogom, bosta s tem avtomatsko prihajala tudi bliže drug drugem, tam pol pridejo pa vse te tri stvari skupaj. No? In zato mi je to delo tako dragoceno. Prihaja iz pravega momenta, kar se pa mojega upa za prihodnost tiče pa to, lej, ko moški pa ženska postane ta mož pa žena, pa prijete skupaj v tem tudi duhovnem smislu, je to neustavljivo privlačno za ta svet. Ljudje po tem dobrem odnosu hrepenijo in kot sem rekel že prej, nas gledajo in s časoma rečejo, wow, to bi pa tudi jaz imel, to bi pa tudi jaz imela. A te prav razumem, da tako kot so enim všeč različne lepo okrašene cerkve po Evropi ali pa širše po svetu, ti želiš v bistvu postavljati takele mejhne cerkvice zakonskih odnosov, v katere bi ljudje hodili in se kot nekim umetniškim delom
Oh, je. Čudel. Glej, folk danes ne bo bral evangelija, to je dejstvo. Bere pa nas, gleda pa nas in mi smo čist edini jumbo plakat za krščanstvo, ki ga folk vidi. In če bo ta plakat tak, kot bi naj bil, vizija Božja za zakon je nekaj najlepšega. Ampak zakaj pa hočeš, da bi ljudje postali kristjani? Zakaj hočem, da bi ljudje postali kristjani? V prvi meri zaradi tega, ker vem, kaj je to naredil zame. Se pravi, je dober produkt. Ja, če hočeš s tem reči, je to najboljši produkt, ki obstaja na svetu. Glej, se še Peterson je rekel nekje, ne? En dober katoličan je psihološko gledano najbolj zdrava osebnost, ne? Ker ima pošlihtane stvari, ker ima svetovni nazor dodelan, ker ve, odkot prihaja, ve, kam gre, ve, kam je, ki ga polom, ima urejeno tudi obredje, ima urejeno tudi, bi rekel, življenjski cikel in tako naprej. Ne? Bolj na osebni ravni je pa to, ko ti enkrat osebno srečaš Jezusa, ko te prime, pa te začne počasi spreminjati, pa veš, da ni to od tebe. Pa ko vidiš njegovo delovanje v vsakdanjem življenju, enostavno, tako kot pravi apostol Pavel, jaz ne morem druga, kot da bi govoril o tem. Je neka nova raven življenja, ne? Nek nov, nov mindset, tako kot si rekel. Ne? Sem mi je premalj, če rečeš neka, veš. The. Tista, mislim, nočem biti ekskluzivističen pa važen, pa ne vem kaj, pa kada drugo ni nič. Ampak, če je krščanska zgodba resnična, ne, to je pa citacija C.S. Lewisa, ne, če je krščanstvo resnično, potem to ni samo nekaj za ob nedelah, vsake tok cajta, ne, ampak je to nekaj za vsak dan in napolno. Ne. In jaz pač izkušam, da je to zame res, me vodi skozi življenje, tudi v bistvu skozi take čudne, težke odločitve, brez tega jaz nisem jaz in največ, kar lahko komorkoli dam, je sem to. Velika večina ljudi ima probleme v odnosih. Najbrž ti marsikdo dost hiter pojamra, da pri njemu za štirimi stenami pa vse naštima, zato ker najbrž noben mu naštima. Ne? To, da pa ne berejo svetega pisma, ne beremo, ne? Pa ne čutimo to kot problem, ne? Ker pač nas nič čustveno ne vznemirja. Ne? Dobri odnosi med možem pa med ženo so v resnici v končni fazi zelo povezan z branjem svetega pisma, ne? Ker za dobre odnose danes delati, rabiš moč, ki ne gre sam iz tebe. To je tist, kar sem že prej govoril. Rabiš lučke v očeh, ne? Rabiš če sta oba dva samo temačna, pol ne bo nič, ne? Je, točno to. Lej, je pa res, ne? Tudi strateško, marketinško, ja, če tako hočeš reči, je to dober del, ne? Zaradi tega, ker to potrebo imajo vsi. Lej, 245 zakonskih skupin je. Ko sem jaz prišel na diš leta 13, je bilo 120. Vsako leto 600 parov na seminarjih. To ni mal. 5000 ljudi prejema revijo, pa maile vsak teden, pa tako. To je nekaj, za slovenski prostor, za 20 let razvoja je to precej, ne. Ampak tukaj pa dam staršema, bi rekel, vsa čas, ne, da sta prišla noter s to mentaliteto dajanja naprej. Pravi, v drugem pismu Timoteju, drugo poglavje, druga vrstica, 2 Timoteju 2.2, zato sem si zapomnil, drugačni nisem dobro številka. Ampak pravi, Pavel svojemu učencu Timoteju, to, kar si od mene slišal pred mnogimi pričami, izroči zanesljivim ljudem, takim, ki bodo zmožni tudi druge poučiti. Se pravi, čisti mrežni marketing. In to naš folk dela. Ne? Oni prejmejo, vidijo spremembo v svojem odnosu in ko zaživita ta dva odnosa na novo, ej, stari, ne moreš, da ne bi dajal naprej. Mal provokativen bom. Človek z leti skozi bolj razvija neko svojo pot. Ti si pa v bistvu z leti skozi bolj nazaj hati vzlezu. V bistvu, ne? Ja, ja. Si šel po svoji poti, ampak skozi bolj zdaj, ko si pa po 40-tem, pa govoriš, oče je tole začel, pa je dober, pol sem prišel na diš nazaj, pa je dober, pristopi so bili dobri. Niso vsi pristopi dobri, niso vse stvari ok, delamo precej kot ekipa na novo, zdaj postavljamo stvari, osnova je pa dobra. Mogoče za poslušalce ti si zdaj prevzel pred koliko časa to gibanje? Ja, ne, pač ja, oktobra v stični lansko leto, ko je bila 20-letnica, dejansko sta me pač presenetila, čeprav smo se o tem pogovarjali, pripravljali in tako naprej, ampak mi je bila štafetna palca izročena, ne? Ja, imaš prav, stari, izgleda vse skup zelo na pocukran spet, ne? Ampak ni. Vstopam v te, ne, včasih sem tudi nekako razmišljal velike čevle in tako naprej. V sebi, tudi preko tega le programa Exodus, o katerem večkrat kaj povem,
ne, ki sem ga začel pred 3 leti, preko mentorstva najinega prijatelja skupnega Aleša Čerina, tako da grdo rečem, men fotr nekaj stvari ne more povejati in jih ne slišim od njega, ne. Jih je pa nektere stvari tako povedal, da jih je Aleš slišal. Pa prevedel. In pol je Aleš nekak prevedel, ja, in pol sem jaz od njega slišal. On je generacijsko glih med vama, ne? Ja, vmes je, ja. Tako da prek tega mentorskega pristopa, ampak le, jaz tukaj vidim Božjo roko, jaz ne vidim tega ne kot očetovo zaslugo, pa ne kot mojo. Marsi katera od teh odločitev je šla pa zelo, zelo počas, z veliko notranjih bojev. Čist konkretno, jaz sem se s temi stvarmi zelo boril, kaj je tukaj moje, pa kaj je od fotra, pa kaj je od mame. Kje sem zdaj jaz kot osebnost, pa kje sem nekaj kopiram od nekih ljudi, ki sem jih morda nekaj previsoko ceno. Ne? In priznam, da leta 13, ko sem šel iz svetopisenske nadiš, sem šel v enem pretiranem idealizmu. Sem se sicer malo zavedal, ampak ne v polnosti. In pravijo, a veš, ti moraš svoje starše, najprej jih imaš nekje v oblakih, ne? Pol jih pa ponovat vržeš v jarek. In meni se je ta postopek, ta proces vmes zgodil. Ne vem, če bi šel moj dnevnik brat, ojojoj, ne? V končni fazi pred 2 letoma, recimo, ko sem šel prvič na Exodus, jaz sem imel skozi eno željo, jaz sem šel v angleščini delati en vlog, ne, Catholic Band, ne, s tistim Catholic Bandom pa sem v 70 dneh posnel 70 epizod, ne. To je bil moj poskus pobega izpod očetove dolge sence v resnici, ne. Zakaj sem nehal? Zato, ker je bil moj oče tako navdušen, da je vsem svojim prijateljem po privat mesečih pošilal okrog, lejte mojega sina, kako fajn dela. To mi je bil glavni razlog, da sem nehal. Pa zaradi tega, ker nim ben gledal. Ampak dober, pustva. A razumeš? Sem jih par pogledal in so res kvalitetni, ne? So pa v angleščini, kar Slovenci mogoče nismo... No, pač, jaz sem hotel ven izpod očetove sence, tudi v tem smislu, da sem hotel ven iz Slovenije izpod območja, ki ga nima pod vplivom. Tako. In v resnici sem pol videl, ok, to ni to, ne? To ni ta pot, ne? Pa mi ni žal tudi ne za eksperiment, pa mi je fajn, da kdaj tudi v življenju malo poeksperimentiraš. Konc koncu pa tudi Bog naredi v tebi tisto pravo mero ponižnosti, da si pa sposoben sprejeti tist, kar pa je dobro. Ker cela logika odraščanja pa mladosti pa je, kada smo iz nule. Ne? Ne cenimo svoje tradicije, ne cenimo tega, odkot prihajamo. Ne? In pol se upiramo proti temu, ne? In gremo predaleč v uporu. Ne? Vse to smo kot družba naredili, stari. Leta 69, spolna revolucija in tako naprej. Tu, a veš, iz totalne emocionalne depriviranosti generacij, ne? Ker je imela katoliška cerkev z janzenizmom vred tudi bistveno slabo vlogo, veliko tudi dobre, ki je ne priznavamo, a ne? To je tudi res. Ker ko vera postane religija, ne? In ko postane samo še sledenje pravilom, pol je to šit, ne, pol je to farizejstvo, pol je to tam, kjer Jezus ni hotel, da bi bili, ne. On se je skozi bocko z enimi farizeji, kaj da bi vedel, da bomo imeli tudi mi probleme s tem, ne. Ampak upor je bil, ne, zdaj le naša generacija, ti pa jaz, pa še mulci mlajši, milenici in tako, pa prihajamo nazaj, da pa se mi zdi, da prav, evo, prav prek takih 5 podcastov, ne, ki jih tudi mnogi iz angleščine poslušajo in tako, ogromno ene dobre, tradicionalne, tudi tradicionalistične, ampak pustva to temo, vsebine prihajajo nazaj z velikim korakom. Mi moramo iz tega obojega ustvariti nekaj čist novega. In tudi v odnosih, ne, med možmi in ženami je to isto vela. Mi ne želimo jeti nazaj v dober stari katoliški zakon. Ne. Želimo pa, da katoliški zakon na novo prevetren, na novo premišljen, na novo doživet, postane nekaj privlačnega za prihodnost. In kakšna je ta vizija? No, glej, konkretno za Slovenijo, mi smo take divje številke rekli pred leti, pa se zdaj stvari približujejo, pa nas je malo strah, ampak verjamem, da Bog ima to moč in tudi v nas neke ideje se porajajo, zdaj, ali bomo imeli pogum in prav slediti, je vprašanje, ampak glej, mi smo rekli tako, do leta 25, naj bi 25 tisoč parov v Sloveniji nekako bilo povezano z dižem, imelo prenovljene odnose, in ko ima neka dovolj velika kritična masa ljudi, to je konkretno 7% vseh poročenih parov v Sloveniji, je ta številka, in zadej seveda pač so družine, okolica in tako naprej, ko dovolj ljudi živi to, da to postane v družbi opazno, ko dovolj folka vidi te prenovljene odnose, si želi tudi to imeti. In tukaj pa lahko pridemo čist direkt do te točke preloma, ne? Malcolm Gladwell v tej knjigi to govori, ne? Ko prideš do tega, da družba uvidi kot celota, ne? Se pravi tem
zgodnim pionirjem sledijo prvi sledilci in potem pride zgodna večina, ne? Da niso samo early adapteri, ne? Tako, tako, da pride ta zgodna večina, ne? In potem pride še pozna večina, eni pa ne bojo nikoli prišli, ampak je v redu, ne? In ta premik, ta shift narediti, jaz mislim, da lej, vse, kar je manj od tega, je brez veze. Pač vsaka družina, ki jo rešiš ali pa ki ji pomagaš, je vredna. Ampak kot vizija, kot klic, kot nekaj, kar se splača delati za mene, jaz sem megalomanc, ne? Meni je všeč razmišljanje iz globala, jaz za podrobnosti sem zelo zanač, ampak vse, kar je manj kot to, v resnic me ne vleče dovolj. Ne? Ti je pol vsen, če se ne vresnič? Ni mi vsen. Ne, je pa res vprašanje, če me pa dovolj motivira v konkretnem trenutku, da naredim, kar je potrebno. To je pa že pol iz teorije v prakso. To, kar si zdaj govoril, taka močna vizija, velika stvar, se sliši v bistvu zelo voditeljsko. Ne? Se imaš ti za voditla ali bolj za učenca, ker voditelj zdaj moraš biti. Kako je zdaj s tem? Si voditelj, si učenc, kaj si? Jaz mislim, da moramo biti vsi najprej učenci, če hočemo biti voditelji. Ti moraš ostajati učenc, če hočeš biti voditelj. Ne? Iz učenca, ki je samo učenc, pa počasi, ali pa včasih tudi že zelo kmalo postaneš tudi voditelj. Vse ljudje vodimo veliko prej, kot si mislimo v resnici. Ne? V svoji družini najprej, ne? Pa je tukaj veliko se za pogovarjati. Ne? Moja žena, to sem rekel, da bom povedal, ne? Moja žena ima odlične senzorje za krščanski bullshit, ne? In mi zna zelo hitro kaj povedati, kje ga serem. Ne? In je to božji dar v resnici. Ne? S tem prevzemanjem vloge voditelja, ne, je pa pač tako, da se mi počas dogaja. No. Lej, dobesedno hvala Bogu imam zdaj lahko spet na, kot sopotnika in mentorja spet Aleša, ne, ki ga zdaj vmes s to boleznijo ni bilo in ki je bilo veliko vprašanje, če še bo. Ne. Vsako to. Vodenje se mi pa zdi, da je povezano z nekimi puščavami. Ne. Bi znal ti zdaj proti koncu še kakšno puščavo podeliti, s katero se pa zdaj srečuješ? Glej, definitivno jaz nisem človek, ki bi že prispel. Jaz sem človek, ki sem na poti. Ena od mojih temeljnih puščav, ki sem jih moral prečkati, pa še nisem čist čez, je ta, da v resnici samega sebe sprejmem. Da se spravim s samim seboj, da je v redu, da sem takšen, kot sem, da sem filozof kurje fizike. A veš, recimo, jaz, ko sem tebe kdaj opazoval pri tvojem voditeljstvu, ne? Ali pa kogarkoli drugega v teh naših krogih, ste se mi vsi zdeli neskončno bolj sposobni od mene. In sem se zmeri počutil zelo prestrašenega, negotovega, nesposobnega, kot sem že rekel, in nevrednega. Ta puščava je bila zame zelo dolga, ta pot. In jo zdaj v resnici z Božjo pomočjo pa skozi Exodus prečim. In že slutim obljubljeno deželo, nisem pa še čist tam, na tem konkretnem področju, ne? Ampak lej, že to, da se mi dva tle pogovarjava, pa da jaz coming out, ne? A veš, z nekim razkritjem samega sebe, pa da je to, kar sem zdaj povedal, karkoli vreden morda komorkoli, v resnici sam sebi dovoljujem, da je okej. Okay. Zanimivo mi je, da vsi ljudje, ki jih spoštujem, mi govorite predvsem o notranjih puščavah. Zelo malkrat rečete, da je okolica taka, da vas namara. Tako, kot je bil pri Mojzesu faraon. Gledaj, svoje, da faraoni pridejo, ampak tudi grejo. Mislim, v resnici ni treba se te boriti z njimi, ampak Bog oddela ta boj, ne? Mm-hmm. Pazi, ne? Moj žiga ima zelo najrajš, da se igrava, da je on David, jaz pa Goljat in da mi zabriše fračo in da padem po tleh, ne? Tu sva se zdaj začela igrati pred kratkim. Dvoletnik, ne? Prijatel, ja, dvo pa polletni fant, ne? Ker me je prijatel Lojzi Kerinov me je na to zgodbo spomnil, da za svojim sinčkom se gresta to zgodbo, ne? V življenju niso, sem faraon, niso tudi Goljati, ne, in dejansko, lej, ta družba, kamor gre, z vsem, kjer smo, to se zdijo kot neskončni boji in kot boji, kjer res nimaš možnosti za zmago, ne. Ampak, če ti oddelaš noter v sebi, lej, bo Bog zrihtil, da se bo odzuni poštimal, tako kaj treba, no. Tako, ko sem enkrat slišal, da je en papež imel tako molitev, ki ga je skrbel to, pa ono, pa tretje, pa moj Bog rekel, ej, ne skrb se, ti si sam papež. Še jaz tle, ne? Ja, točno tako, lej. Se, ti si sem Benjo, se, ti si sem Mateja, veš, mislim, sej. On ima pa volan v rokah, če mu pustimo. To svobodo pa imamo. Ljubitelj avtomobilov, o tem nismo nič spregovorila. Se smo zanj s komotarjem. Ja, za poslušalce, poglejte si video na YouTube-u Družina in življenje, pogovor Benjamina in
ciljala komotarja, res fantastična stvar, ki tudi mene ni pustila hladnega. Čeprav nisi tok ljubitelj avtomobilov. Čeprav nisem ljubitelj avtomobilov, to je treba povedati. Sva govorila o plehu, pa nisva bila plehka. Tako. Bi se za konc še karkoli vprašal? Ne. Mislim, da sva bila zelo izčrpna. No. Tako da, hvala, Matej, v bistvu sem ti hvaležen, da si me imel za vrednega biti tvoj sogovornik. No. Tudi to pa vseeno mi daje neko priznanje, pa to, da pač se je vredno tudi z menoj pogovarjati, no, in da imam kaj povedati, ker pač te stvari, ki jih doživljam, se mi pa tudi v pogovorih z mnogimi, no, kažejo kot nekaj aktualnega, nekaj potrebnega. Tako da hvala Bogu, če lahko s tem še koga nagovorim. No. Ja, hvala tebi.